pihalna godba Noi Virtovi Štajerci je zasedba, ki ste jo zagotovo že srečali. Srečali na številnih prireditvah širom teh krajev, pa tudi v naši občini, v Jarenini, Pernici, Jakobskem dolu, tudi v Pesnici. Pravzaprav so, lahko rečemo, več kot zadnjih 20 let nepogrešljiv člen del številnih dogodkov, ki se odvijajo v krajih širom Slovenskih goric, posebej v podarkom tudi v občini Pesnica, v omenjenih štirih krajih, ki tvorijo to našo občino. In kot rečeno, obeležujejo častitljivih, izjemno častitljivih 100 let. Zagotovo je malo tovrstnih zasedb, ki se lahko pohvali s takšnim jubilejem in ne nazadnjem renomejem, prepoznavnostjo. Zasedba se je seveda skozi čas spreminjala, nikoli pa ni pozabila na svoj izvor in je sledila tradiciji in nekako gradila en svoj prepoznavn znak, glasbeni odtis, če tako lahko rečemo, ki ga boste danes slišali. Zato dovolj besed uvodoma, nekaj besed za uvod tega prvega sklopa pa so nekako Noi Virtovi Štajerci zapisali takole in se vam predstavili. Njihova glasbena tradicija se je pričela, torej kot ste že slišali, pred 100 leti z ustanovitvijo pihalne godbe, ki jo je vodil, kot že ime pove, Vinko Noi Virt. Že sama stoletnica godbe v tem letu, torej letu 2022, pove, da je njeno delovanje dolgoletna, pravzaprav življenjska in družinska glasbena tradicija, ki se je prenašala iz roda v rod. Današnji koncert je sestavljen iz treh delov, kjer želijo prikazati glasbeno popotovanje Noi Virtovih godb skozi čas vse do danes. V prvem delu bodo predstavili tradicionalno glasbo. Ustanovitelj, komponist, odličen instrumentalist in nekdani umetniški vodja MPG Noi Virtovi Štajerci, gospod Tone Noi Virt, je ustvaril glasbeni stil, ki je prepoznaven in svojstven. Tako je nastalo v njegovem glasbenem opusu veliko avtorskih skladb in prired. Mala pihalna godba Noi Virtovi Štajerci nadaljuje in ohranja Noi Virtovo tradicijo. Glasbe, ki pričara vzdušje preteklosti in naših korenin. Zato je to tudi glasba, če hočete, naših dedov in babic. So ponosni, pravijo, ne, fantje in dekleta, na svoje poreklo. Tako, da glasba ostaja del njihovega glasbenega repertoarja, njihovih življenj in, če rečemo, zapisana v njihove gene. Danes bomo torej v prvem delu slišali 5 skladb, naj jih čisto na kratko predstavim, še prej pa en aplavz celotni godbi in posebej tudi umetniškemu vodji gospodu Maksu Weingerlu. Bomo pa v prvem delu slišali sledeče skladbe. Fantje, to se naredi in dekleta sicer praviloma na koncu, ampak za 100 let pa Tona se je vredno tudi prej ostati, ne? Pred koncertom, tako. In sicer sledijo skladbe. Prvo, Koračnica za dobro voljo, avtorja Toneta Noi Virta. Potem Za praznik, prav tako, avtor Anžmaja Tone Noi Virt. Pozdrav iz sosednjega, oziroma sosednje občine Dupleka, če preskočimo Maribor. Veselo na delo, Tone Noi Virt in Jetličeko vodoj, Vaclav Blaha. Noi Virtovi Štajerci, usta, ušesa, oči, vse bo uprto v vas, verjamem pa, da ste vi pripravljeni, zato dajte nam urezati eno pravo, pravo vašo. Hvala, Noi Virtovi Štajerci. We'll be right back.
Takole, ste zadovoljni za zdaj? Bo, bo. Evo. Tako, še dva dela koncerta bomo slišali. Ja, rečte. Kaj pa zdaj? Mislim, prekinili so... Kaj je to? Aha. Ok, grem. Hvala lepa. Spoštovani godbeniki, dragi prijatelji, seveda, prisrčni pozdrav in iskrene čestitke v vašem jubileju. Ne moramo mimo tega, da ne ste bili spomnili čudovitih koncertov, ki smo jih skupaj pripravljali pred desetletji, praktično nas veže že 30 letja skupnega dela. Mi smo danes, fantje, prišli k vam, prinesli smo vam eno takšno sliko našega okteta, da bo za spomin, spodaj smo pripisali iskrene čestitke ob 100. obletnici Neuwirthove godbe. Hvala za sodelovanje in izvedbo številnih skupnih koncertov in nastopov oktet pesnica. Zdaj pa, če smo že fantje tu, zdaj, ker smo se vsi zbrali, seveda bi jaz prosil, da pride tu pred oder, pa bomo vam seveda in našim slavljencem zapeli pesem, če so oni Štajerci, bomo mi zapeli sem fanti zelenega Štajerja. To je bila pesem, ki smo se prvo naučili in verjetno jo zapeli tisočkrat. Prosim, fantje, pridite. Prej pa bi prosil predsednika, da prije nekaj bliže, da mu dam jaz to. Verjetno bo kaka beseda še padla zdaj, ne? Verjetno tudi na koncu, ampak zdaj vseeno, ne? Tako, vsem skupaj še enkrat lep pozdrav v imenu male priholne godbe Neuwirthove Štajerci. Res iskrena hvala našim prijateljem iz pesnice, to je pesniški oktet in pa seveda Zdravko to jedro. Zelo sem vesel, da smo danes vse družili skupaj in seveda še bomo fantje nadaljevali. Hvala lepa. Hvala lepa, hvala vam za aplavz. Drage dame, cenjeni gospodje, lahko rečemo naša hišna vokalna zasedba v pesnici, na katero smo ponosni, da imajo vsak ponedeljek ali torek tu imajo vaje, pa mislim, da to tak vedno pojajo, tako je Zdravko povedal. Skratka, dame in gospodje, en aplavz za oktet pesnica. Tako, spoštovane, spoštovani, to je bil en intermeco oziroma en del koncerta, eno presenečenje okteta pesnica. Seveda tudi prav ne nazadnje gre za glasbene prijatelje, ki se širom naše občine v vseh krajih, pa tudi sicer izven meja naših občin, srečujejo in sodelujejo. Med drugim pred časom so nastopili ne nazadnje prav tako skupaj, tako da
zakaj ne, in verjamemo in upamo, da bodo še skupaj ustvarjali na mnoga, mnoga glasbena leta. Tako, mi pa se sedaj posvečamo drugemu delu glasbenega programa, kjer se bodo predstavili na Virtovi Štajerci s priredbami narodno-zabavnih pesmi. To so pesmi, ki so nam, spoštovane, spoštovani, vidim vas tudi publiko, še kako poznane, ne nazadnje, številni smo med njimi odraščali, vi ste jih živeli, živeli svojo mladost, se ob njih pogosto vrteli, mogoče tudi kateri od vas tukaj starejših spoznal takrat svojo izvoljenko, jo na original katerega od teh skladb tudi zavrtel. To je torej glasba, ki je del naše kulturne dediščine, lahko rečemo, in se zraven nastopov v domačem okolju, z njo predstavljajo Novi Virtovi Štajerci tudi v tujini. V tej glasbeni zvrsti se kot pisec aranžmajev predstavi Silvester Šnofl, ki pa je tudi odličen instrumentalist, seveda na harmoniki. V godbi so sodelovali kot glasbeni gostje že od nekdaj številni in različni znani pevci. V zadnjem obdobju pa sta se v skupini zraven igranja na instrumente predstavila kot vokalistki še Tina in Jana Neuwirth, ki s svojimi nastopi dodatno popestrita glasbeni program Neuwirthovih Štajercev. In legendarni, na katerega ne smemo pozabiti, Rudi Miložič, ki je zraven odličnega vokala poskrbel še za ritem. Značilnost zasedbe Neuwirthovih Štajercev je, da zraven trobil sestavljajo zasedbo še harmonika, bobni, ritem in bas kitara. Tako se ustvarjajo zvoki, ki so značilni kakopak za Neuwirthove Štajerce. Dovolj besed, v drugem delu bomo slišali naslednje melodije. Slovenski pozdravi Vilka in Slavka Avsenika, aranžma Silvester Silvo Šnofl. Oktobra se veselim, Boštjan Doržič, aranžma Silvo Šnofl. Sanjam o domovini, bratov Avsenik, priredba prav tako Silvo Šnofl, jodelpolka Inka Zemankova, priredba Silvo Šnofl, sem znanim avtoban oziroma na avtocesti Vilko in Slavko Avsenik in tisto, katero bo mogoče nocoj kmalo kasneje danes prepeval Alfi Nipič, ostal bom muzikant, aranžma je naredil Boris Rošker in pa na koncu še tista, brez katere ni veselice, Golica. V drugem delu s priredbami narodno-zabavnih skladb z vami še naprej Neuwirthovi Štajerci.
zopet si bom nekaj lepega. Žal bom sama tja, se zabavala. Danes, kot tako leto bo spet nori mega žur. Diva tekno bom do zgodbu. Svetlo, idemo piva skrat kosarci se iskri. A mrzlo pa še ni. Eno, dva, tri. Letos, oktober fest bo tak še kot ga ni bilo. Se punce hude smo, ko strežemo. Oktobra se že veseli, da moj fantom pirdeli. I stisnem sebi pur močno, reče si, hej ti. Še si, če prideš k meni, še zračam. Za spiškom rečem, fila za tringel, ti v roli, pa pa še poliček se da bi ti da. Kolor
Dobila sem največ od vseh želja, da bi postala jodlarka, kraljica jodlanja. Here.
srečen, spet sem vesel, da svet mi je bil, da z muzikanti spet vam igram. Slišim tam za menoj, hej, a mi zapoj, prijatelji bo, in to takoj. Na skarmoniko spet, trobeto klarnet, pod prekitara in kontrabas. Se veste, da tam pravi je to, še vrej že bariton. Če prepeval bom vso noč, pa spet učil domov pojoč. Ostal bom muzikant in oša moj bo kvant. Ko se bo glas mi glas razdal, ne bo mi žal. Če prepeval bom vso noč, ko spet učil domov pojoč. Ostal bom muzikant in oša moj bo kvant, ko se bo glas mi ves razdal. Thank you.
Tako, drage dame, cenjeni gospodje, tako do dobra so ogreli vaše dlani in ušesa v teh dveh sklopih svojega nastopa danes tukaj Neue Werther Weg Štajerci. Zdaj smo slišali tisti njihov, lahko rečemo, bolj tradicionalni del, zdaj smo se sprehodili skozi priredbe narodno-zabavnih skladb, mogoče se tisti glasbeni sladokusci, pa tudi sicer sprašujete, kaj nekaj pa zdaj sledi. No in v tretjem delu bomo slišali nekaj posebnega, tudi tisto, kar vas bo nenazadnje spomnilo na vašo mladost. Na tiste zimzelene skladbe, na tisti čas, ko ste jo prvič objeli, ko je prvič nekaj lepega šepnili na uho, na mogoče tudi tisto poletno noč in tako naprej. Pa tudi na deželo Stajersko, pa na Ezlik in tako naprej. Mala pihalna godba Neue Werthovi Štajerci igrajo koncert tukaj v pesnici, ob stoletnici, kar pravzaprav ni na ključje. Že prej sem povedal, da z občino sodelujejo in pravzaprav tako ali drugače so vpeti v delovanje občine vse tja od leta 1996, to pomeni malce po ustanovitvi občine. Sodelujejo torej, kot sem že prej povedal, na večini prireditev, ki se odvijajo na občinski ali pa krajevni ravni, bodi si v Arenini, Pesnici, Jakobskem dolu ali Pernici. V veselje jim je razveseljevati krajane teh krajev in vse ljubitelje te zvrsti glasbe, so pa želili njihov glasbeni repertoar še razširiti z modernejšimi zvrstmi glasbe. No in te bomo slišali v nadaljevanju. Tako so v obdobju pravzaprav zadnjih 10 let v svoj glasbeni program dodali tudi uspešnice slovenskih polk in narečnih festivalskih skladb Vesele jeseni. Te skladbe so postale zimzelene melodije, so pravzaprav na nek način nostalgične in prijetne za vaša ušesa, brškone pa bodo na plano privreli tudi kakšni spomini. Z novejšim glasbenim repertoarjem so postali stalnica nastopov, ti nastopi, ki so bili povezani tudi pravzaprav z najstarejšo trto na svetu na Lento v Mariboru. Kot največji uspeh pa si seveda štejejo nastope na največjih štajerskih Martinovanih v Mariboru, tako imenovanih štajerskih novih letih, kjer so se delili odr z najbolj popularnimi glasbenimi skupinami v Sloveniji. Tudi večino glasbenih priredb, ki jih bomo slišali, je avtor vsem dobro znani Silvo Šnofl in pa tudi Boris Rošker. Vokalist pa je vedno izvrstni in nenadkriljivi Rudi Miložič, ki nas svojim značilnim vokalom vrne v idilične čase slovenske popevke. Zdaj bomo za konec tretjega sklopa prisluhnili še naslednjim skladbam in sicer Maček v žaklju belih vran v priredbi aranžmaja Silva Šnofla, Ezlek Štajerc, Tadej Hrušovar, Berti Rodošek, priredba prav tako Silvo Šnofl, sem dobro znani Dan ljubezni, Pepel in kri, priredba Silvo Šnofl, Dežela Štajerska Edvina Fliserja, aranžma Boris Rošker in pa ono, vse poznate, Če krof in gnes padam. Zapir, tako, tudi tole in pa Moj Maribor, Vinko Šimek, Edvin Fliser in aranžma Boris Rošker. V novejših skladbah Vesele jeseni vrnili se bomo v tiste čase v zadnjem sklopu Mala pihalna godba Neue Werthovi Štajerci.
je težko verjeti, da vsa leta so mimo, ki prijatelj zgubili, zdaj smo tuci vsi. Na eko predolo, vedno isti obrazi, so se nejve predali, živ je drugi dom. Čuki in Puma, tudi Pero in Jura, pa še Buri in Tone so očili vse. Z realke dijake, da le šola je važna, da špricati pače grdi gre. To bil je Ezle, prva šola z ignarski zizni, smo še čas za špas. To bil je Ezle, vsak večer družil je mlade vse, tovarištvo na vse. To bil je Ezle, danes panovo vse, važno je za koba daje se. Ko gledam spomino, ko iz mladih dni, preteklosti, gledam spomino, ko iz mladih dni, preteklosti. Presneti, štajenski kleti. Bog naš Joža, žena ga Boža, rad bi ostal še, pa bore dobu. Brikne je glave, rak ma zabave. Štajenc je pravi, rad se bo stari, noben še nijezu. Se seli. La, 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 zapojmo vsi, šta je z nas se seli. Hvala vam. I tisoč noči, ki jih več ni, če sploh želiš, da so daj bili. Vzemi le en dan, ki skril si ga tja na srčno stran, pozabil ga, nikoli več ne bo. Zdaj prišel, bom za te spitala, naj te upanje ne zapusti, le zaspi, ko jutro te zbudi.
še sedi, še zadnjih noči. Dobar dan še pija, na okrog razmeta, ko se vetr poda, še stihe poti. O, neko prihromi, se okrog zavrti, da obstane korak, lepo se mi zdi. Kakor zvoki kitar, kot si hodil vodar, so plesavke za mal, zaokrožile dan. Kako da se sliši glas moja, dol igra, dol igra. Ko bi vitr vse stvari priznal, z njim zaspal, z njim zaspal. Kako da se sliši glas moja, dol igra. Če se ste, zveste, ne veste, glasno zaklical. Zdaj prišel, bo za te spit za dan. Naj te upanje ne zapusti, ne zaspi. Naše srce greje, a vrte suzne ma oči. Ti prvi vsak zelene veje, da brez meci. Na enem kraj črno duše, na drugem zlati kruh zori. Tu pravi slični človek, če živi. Jesen bogata, no košata, zapeje me vinogradi. Artim pa mojo grešno dušo greje mi. Noga mi mi jutro škriple, do pečica se bolj drži. Baba po božiču že diši. Srcih si doma, dežela štajerska. Odvori svojo koja, zelena štajerska. Vsenci dom si sedemo, ko gremo stavlja. Debeli kruh nam reže, sladkovice streže, dolga naša štajerska. Sladkovice streže, to je naša Štajerska. Harmoniko s
si še zašpila, bolj trdo, ker več niso mlad. Da ti me, ljubica, spet čuješ, tak bi rad. Zdaj pridem spet, lepi cajti, po tej ceti ti bo pil. Zato dobri štajec bo živel. Naših srcih si doma, dežela Štajerska. Od Goric do Pohorja, zelena Štajerska. Senci dolci vsedemo, ko gremo stavera. Debeli kruh nam reže, sladkovince streže, kot naša Štajerska. Naših srcih si doma, dežela Štajerska. Od Goric do Pohorja, zelena Štajerska. Vsi dol, vsi sedemo, ko gremo stavra. Debeli kruh nam reže, sladkovince streže, to je naša Štajerska. Jagel za dva, rukzak pa stari gvir, na krti mi bi gra. Ki dil, ki žvi srja, lep no rogar, kot cilam te ne vidim dva, ne strelim nikdar pravega. Či trofi nes, pa dam za pil, pokaže vam, kdo je skovil. Šidrgom šmedrigajo, ker pije ga lahmego. Iti jaka srna čarga, na vaso si bom gvil, napravite špalir. Či trofi nes, pa dam za pil. Ic je bil moj den, ne vem, naj povem, na puli so mi gvir, s patruni prazni mi hudir. Ciljam poknem zajca ni, se trese pjezdr goč preži. On je s bil na vse, lege stare jagerske. Pa dam za pir, pokaže vam, kdo je skomir. Šidrgok šmedrigajo, ker pije ga lakmemo. Iti jaka srna čaka, na vas od sibom gvir, napravite špalir. Či trofi nes, pa dam za pir.
enkrat prideš tista zrela leta. Ko mladost zavedno tvoja bo izpeta, takrat spomni se na svoje rodno mesto. Ti ko deklica zaljubljena je zvesto. Tu sem sanjal, tu sem prvič se zaljubo. Tu uspel sem časi kikslo in izgubo. To te virklo prvo sozo sem potočil. O moj Maribor, u srcu si mi ti. Vratima te ljudi, pozdrav domači. Tu na roču tvoje pisem zdaj zveni. Še lepo mesto, ko s prijatelji stari tu se zberemo. O moj Maribor, zdaj tebi da zvesobo. Tu na ročju tvojem pesem pojemo. Vedno, ko se vračam k tebi, moje mesto, zune se spreminjaš, v srcu si mi zvesto. Res vidio tuja mesta in dežele, tak je to. In smo znal, da je najlepše tam, tam, kjer sem doma. Toto naše lepo mesto. O moj Maribor, u srcu si mi ti. Rad imam te ljudi, pozdrav domači. Tu na ročju tvojem pisem najzveni. Lepo mesto, ko prijatelji stari tu se zberemo. O moj Maribor, zdaj tebi da zvestobo. Tu na ročju tvojem pisem pojemo. Tako, drage dame, cenjeni gospodje, dajmo še en velik, velik aplavz za ta tretji sklop, pa pravzaprav vse tri za malo pihalno godbo Neuwirthovi Štajerci. Pravzaprav smo na koncu, čisto na koncu, ampak nismo čisto na koncu, ker smo tik pred koncem čistega konca in pred čistim koncem bomo slišali še čisti konec. In ta čisti konec bo pravzaprav zadnja skladba,
ki pa je pravzaprav tako posebna, da si zasluži posebno najavo. In sicer zadnja skladba je koračnica z imenom Stari prijatelj. Karla Tejke v priredbi Toneta Neuwirtha, ki je pravzaprav skladba, ki je bila zmeraj v repertoarju Neuwirthovih god. Zaigrali jo bodo seveda kakopak tudi danes in sicer kot poklon in v zahvalo vsem muzikantom, ki so nekoč sodelovali in igrali z Neuwirthovimi godbami in Neuwirthovimi štajerci. Dajmo poklon glasbi rodov za 100 let tradicije, kulture, glasbenega izročila. In danes tukaj v pesnici najodzvanja čez pesniške, dobrenjske, jareninske, jakobške, perniških je malo manj, griče. Skladba, zadnja skladba danes, Stari prijatelj, ob 100. obletnici v spomin na vse glasbene prijatelje, Stari prijatelj in Neuwirthovi štajerci. Tako še enkrat lep pozdrav tudi v mojem imenu. Se pravi, nocoj ob tem krasnem jubileju je tako čudovito biti na tem odru, ker je z nami prečudovita publika. Zelo smo hvaležni za vaš obisk, kajti res ste nam polepšali ta dan, ki smo se ga že zelo, zelo veselili. Moram se zahvaliti našemu umetniškemu vodji, gospodu Maksu Weingartlu, ki se zares zelo, zelo trudi z našo godbo in žrtvuje svoj čas vse prostovoljno. Prav je, da izkoristim trenutek, da na kratko preletim in predstavim našo zasedbo. Zraven njega je njegova hči Ana Weingartl. Na baritonu Peter Gršovnik. Naslednji bariton, Nino Neuwirth. Zraven njega njegov brat, Roki Neuwirth. Na pozavni, naš Simon Kramberger. Od zadaj to bisti, prvo je Tomaš Šnofl. Zraven njega, Edi Brodnjak. Na harmoniki, klavituri, vokal, Silvo Šnofl. Naš kitarist, Silvo Čeh. Legenda naše skupine, Rudi, Rudi, Rudi Milužič. Zdravje njega, basistka, pevka Jana Neuwirth. Njena sestra, Tina Neuwirth. Trubenta, Tone Šnofl. Mlajši trubentač, Tonček Diemat. In prva dame naše zasedbe, to je gospa Darinka Weingartl, žena našega kapelnika. Bravo. Moja malenkost, predsednik godbe, Damir Neuwirth. Vsem se zahvaljujem za to prečudovito druženje. Vsi želimo, da pridemo skupaj še kdaj. Naredili bomo še kar nekaj koncertov. Če vam je bilo všeč, še vas povabimo ponovno. Ker smo pa rekli, zadnji komad je pa Stari prijatelj, Alte kamarad Marš. Igramo za vse godbenike, glasbenike, ki so bilo kdaj igrali z Neuwirthi ali pa Neuwirthovimi štajerci. Med nami je danes tudi dober prijatelj, naš Robi, Robi Krček. Robi, povabimo te tukaj na oder, da boš to skladbico zaigral in pa delil z nami, kot si jo že toliko krat do sedaj. Ne vem, kje si, bomo te malce počakali, kaj ti, Robi, je res naš dober glasbeni prijatelj in je veliko, veliko krat sodeloval na naši nastopi. Aplavz za Robija Krček. Prosim, da prideš bliže. Hvala lepa.
Zdaj pa še dobi besedo Robi. Izvoli. Hvala lepa. Lep dober dan ali pa večer vsem skupaj. Zahvaljujem se za to povabilo. Zelo sem ganjen, počaščen. Nisem vedel, da me to pričakuje danes, ampak vseeno, zaželel bi srečno na novo pot ob naslednji stoletnici Neuwirthovih Štajercev in prosim za en velik aplavz, da so tako dolgo skupaj zdržali. Moja malenkost seže že daleč nazaj, že leta, 92, 93, še ko sem bil na nogah, zdaj sem sicer na invalidskem vozičku, sem igral pod vodstvom gospoda Toneta Neuwirtha in z njim ustvarjal lepe skladbe. Leta 2010, ko se je odprl ta prelep Mercatorjev center, so me povabili tile gospodje in gospe, da sem z njimi zaigral prvič. In od takrat naprej sodelujemo na tak ali drugačen način. Zato vse najboljše Neuwirthovim Štajercem še enkrat. Hvala za povabilo in počaščen sem, da sem danes tukaj in srečno v novih 100 let. Hvala lepa. Hvala lepa, Robi. Oder je tvoj. Hvala lepa. Še enkrat torej iskrene čestitke ob 100. letnici. Verjamem, 100. obletnici, verjamem, da ste danes, spoštovane obiskovalke in obiskovalci, tule uživali in da boste uživali tudi v tej zgladni, zadnji skladbi, ter jo pospremili z bučnim aplavzom. Menim, da bodo kaj kmalo pripravljeni, torej ta njihova, lahko rečemo, tradicionalna, stari, dobri prijatelj, torej kmalo sledi. Sicer pa čez nekaj trenutkov je že pripravljen nastop, se nadaljuje Alfin Ipič, kmalo potem še Marko Soršak, Soki, ki je tudi že v pesnici, Alja in tako naprej. Zdaj pa torej, mislim, da so pripravljeni Neuwirthovi Štajerci za zadnjo izvedbo danes, stari prijatelj in mala pihalna godba Neuwirthovi Štajerci. We'll be right back.
Tako, zdaj bi pa jaz povabil gospoda Damirja Neuwirtha. Damir, prosim, če se mi pridružite tukaj spodaj, da se ne bomo gnetli med vsemi na odru, če pridete dol. Ker se spodobi in ste vedno bili pripravljeni nastopiti na prireditvah občine, ste pravzaprav en taki glasbena zakladnica in en tak sinonim. Mnogi povezujejo vas z občino Pesnica, kar je tudi prav. Mnogi izhajate iz te naše občine. Bodo kolegice iz občine Pesnica, v imenu občine Pesnica, Neuwirthom in Štajercem, Damir bo prevzel njihovo imeno, podelili eno spominsko darilce ob tej priložnosti, ob soti obletnici in tem koncertu danes tukaj v Pesnici. Tako še nekaj fotografij. Damir, zdaj pa tako se spodobi, ne? neko darilo pa še bo za publiko na koncu, ne? Tako je. Hvala lepa. Vsem smo se zahvalili. Moramo se tudi našemu Alešu za to odlično vodenje. Res imamo v naši občini vse mogoče, ampak tudi takšne talente in pa seveda, kot je naš Aleš. Res hvala tudi tebi, hvala tonskemu tehniku in pa seveda Dejanu Nipišu, da je poskrbel, da je muzika dobro zvenila. Zahvaljujem se res vsem, od gospoda župana, občini, gospe Zdenki Bukovec, pol Zvezi kulturnih društev, vsem tistim, ki ste nam stali ob strani. Fotografo Matjažo Vigle, F13 iz Šentilja, res ste bili vedno pripravljeni priskočiti na pomoč. Vsem sem izredno hvaležen. Hvala našim folkloristom, Šmarječanom, ki so popestrili še z sliko in pa z gibanjem to našo muziko. Zdaj pa res, da ne bom predal čisto za konec, še tisto. Avsenikovo, Max vedno pravi, to je moja skladba, ostanimo prijatelji, naj bo tako naprej in naj bo to naša popotnica v življenju. Hvala lepa in pa lep pozdrav v imenu Male pihalne godbe, Neuwirthovi Štajerci. Takole, Damir, hvala lepa, tudi za te besede. Drame in gospodje, verjamem, da ste uživali v nocojšnjem nastopu, da bote tudi v naslednjih, zdaj pa dajmo, ne? Jaz verjamem, da nekateri že zelo, zelo dolgo tukaj sedite, pa je fajn, da se malo razgibamo. Pa dajmo ob skladbi, ostanimo prijatelji, pokažemo, da smo v naših vaseh Jarenini, Jakovo, Pesnici, Pernici, kleni ljudje, dajmo vstat gor, pa s to zadnjo skladbo se skupaj z Neuwirthovimi Štajerci zazivati njihovi ritmi. Torej, še enkrat, Neuwirthovi Štajerci in ostanimo pesničani prijatelji. Srečno! Se si imejmo, saj pisem druži nas. Nekdo ne ve, kako približe se, saj par besed, kada si čisto sam. Odrišam vas, prijatelji mladih let, jen na svět. Ostanimo prijatelji, najbolje svět, od tistih dne, ko zbranje si prijatelji, smo do noči prepivali. Ostanimo prijatelji, znaj najbolja beseda da, pismi naj družba nam živi.
sedemo, smo se našli, kdaj se spet srečamo. Ostanimo prijatelji, najbolj v svet od tistih dni. Ko zbrani vsi prijatelji, smo do noči prepevali. Ostanimo prijatelji, zdaj naj velja beseda ta, ki smi naj družba nam živi še dolge dni. Sem vaša inostan.